Pripravo prvenstva jim je uspelo pridobiti po 14 letih. Z našega stališča je to seveda spet po dolgem času en lep izziv, da se uvrstimo na plavalni zemljevid Slovenije tako po tekmovalni kot po organizacijski plati. Deklice do 10 let in dečki do 12 let so se sicer veselili kolajn, a športni rezultat ni bil edino merilo za dobro počutje, so nam zaupali mladi tekmovalci. Včasih plavam dober, včasih malo slabš, pa če ne plavam kdaj dober, bom pa drugič bolj plavala. Veliko je plavalcev, sem tudi veliko novih prijateljic iz drugih klubov spoznala, pač dober je. Pri posameznikih sta po lovorikah rekorderja Aleš Zupanec z 10 in Manca Marčun s 7 medaljami, oba iz kranjskega Triglava. V moštvenem točkovanju pa je bil boljši Fužinar zraven na Koroškem. Ja, sem kar zadovoljen, tudi je fajn prostor, smo tudi zadovoljni z vsemi rezultati trenutno. V domačem celulozarju niso posegli po medaljah, so se pa po mnenju sodelujočih izkazali kot gostitelji prvenstva.